slovenskem lovu iz 8. FCI skupine uporabljamo lovske pse iz vrst šarilcev in prinašalcev. Vodnih psov v slovenskem lovu v tem trenutku ne uporabljamo. Številčnejše šarilce uporabljamo pri grmarjenju in šarjenju. Pri tem načinu lova psi iščejo in kratko in glasno izganjajo malo divjad, le toliko udaljeni od lovca, dokodar seže učinkovit strel. Pravimo, da delajo pred puško, torej v razdalji 30 do 40 metrov. Po uspešnem strelu divjad lovcu tudi prinesejo, naj bo na suhem ali iz vode. Predvsem nemški prepeličari, ki sodijo med vsestransko uporabne lovske pse, so uporabni tudi kot goniči. Ob primernem šolanju pa tudi kot krvosledci. Poleg njih šarilce v lovskih rokah pri nas zastopata še špringer in koker španjel. Prinašalci so v Sloveniji najbolj razširjena pasemska skupina. Kljub splošno znani sliki teh psov, v čovnu ali na bregu, ob lovcu na pernato vodno divjad, jih je v slovenskih lovskih rokah najmanj. Značilna lastnost prinašalcev je, da si zapomnijo več različnih mest, kamor je padla ustreljena divjad, in jo potem eno za drugo iščejo in prinašajo lovcu. Izrazito vodoljubni psi se največ uporabljajo za lov na vodno perjad. Najštevilčnejši v pasemski skupini prinašalcev pri nas je labradorec, sledita pa mu še zlati in gladkodlaki prinašalec. V podatkih lovsko-informacijskega sistema Lisjak v začetku leta 2018 na področju kinologije vidimo, da so šarilci na tretjem mestu po številčnosti med vsemi lovskimi psi v Sloveniji, prinašalci pa se za krvosledci uvrstijo na rep lestvice. Šarilci predstavljajo 15-odstotni delež, prinašalci pa dober odstotek. Med samimi šarilci je najpogostejša pasma nemški prepeličar z 79%, s 15% sledi špringer španjel in 6% koker španjel. Tudi pri prinašalcih imamo prevlado ene pasme. Labradorec zasega 80-odstotni delež, s po 8% sledita zlati in gladkodlaki prinašalec. Zasledimo pa tudi po enega predstavnika najmanj številčnih pasem, novoškotski in kodrasti prinašalec. Lovsko-informacijski sistem Lisjak je začel voditi tudi evidenco o upravljenih preizkušnjah lovskih psov v uporabi v slovenskih loviščih. Evidenca je vodena po številu psov za določeno opravljeno preizkušnjo. Izračuni temeljijo na podatkih, ki jih v sistemu nesejo v lovskih družinah na osnovi preizkušenj, upisanih v rodovnike njihovih lovskih psov.
Od vseh šarivcev je nemški prepeličar največji in z najkrepkejšo postavo. Vse stransko uporabljen lovski pes dela v gozdu, na vodnih površinah in na polju. Robusten pes z odlično lovsko zasnovo in ostrino do divjadi je sposoben za delo v najtežjih vremenskih pogojih in terenih in za vse oblike lova, če odštejemo nakazovanje divjadi stojo in jamarjenje. Nemški prepeličar je pred strelom sledil glasen šarivec v gozdu. Na polju in v vodi z izrazito voljo dela posledi, po strelu pa je krvoslednik in prenašalec male divjadi. Začetek te pasme postavljajo Nemci v čas med letoma 1897 in 1903. Leta 1897 je veleposestnik Friedrich Robert zaradi vedno večje prevlade angleških pasem španjelov objavil javni razpis za obnovo domorodnih nemških šarivcev. Na osnovi tega poziva se je razvilo zanimanje in pričela obnova avtohtonih psov, ki naj bi služili zelo v gozdu in vodnih površinah. Najzaslužnejši pri tem je bil višji gozdarski mojster Rudolf Fries, ki je v svoji psarni vzrodil 101 mladiča v 29 leglih. Leta 1903 je bil že ustanovljen klub nemških prepeličarjev. Po prvi svetovni vojni se je pasma začela širiti v sosednje države. Takrat smo preko Avstrije in Nemčije dobili prve predstavnike pasme tudi na območju današnje Slovenije. Med drugo svetovno vojno so ti psi pri nas izginili in se začeli pojavljati šele leta 1963, ko je Lovska zveza Celje iz Avstrije vozila prvega nemškega prepeličarja po drugi svetovni vojni. Nemški prepeličar je zaradi svoje vsestranske uporabnosti, poslušnosti, sposobnosti za šolanje in primernosti za slovenska lovišča postal priljubljen med slovenskimi lovci. Danes je po zastopanosti med lovskimi psi v Sloveniji na drugem mestu. Kot vsestranskega lovskega psa ga uporabljajo lovci v nižinskih loviščih za malo divjad, kot v sredogorju in pogorju za lov na vso parkljasto divjad in tudi za delo po krni sledi. S širitvijo divjega prašiča je postal nepogrešljiv. Na težavnih terenih obalno-kraškega področja, kjer je svojo telesno robustnostjo, gosto dlako in ostrim značajem, kost tankajšnjim goščavam. Srednje velik in pogumen lovski pes je prijaznega in razumnega značaja. Kljub plemeniti postavi ga odlikujejo močne kosti in čvrste mišice. Telesno vzdržljiv in močan se pojavlja v dveh osnovnih barvnih različicah – rjavi in rjavo-serasti. Rjavci so enobarvne rjave in rdeče barve, večkrat z belimi oznakami na prsih in šapah. Rjavi serci se delijo na temne in svetle serce ter brezce. Ožigi se tolerirajo, a niso zaželjeni. Črna barva pri tej pasmi ni dovoljena. Springer Španjel je inteligentna pasma iz ostrenih vonskih sposobnosti in močnim izraženim nagonom plena. Največji med Španjeli imajo izrazite naravne zasnove za šarjanje in prinašanje. Tudi ime Springer, to spring,
izhaja iz njihove sposobnosti, da pred lovcem dvigujejo divjad. Prioriteta jim je lov na pernato divjad. Lahko bi rekli, da je lovec na malo divjad kot so zajec, fazan in raca. V svojem delu uživa, šari po grmišču, kjer išče divjad, jo dvigne in z glasno kratko gonjo pripelje pred puško. Springer zelo rad opravlja tudi vodna dela, kot je prinašanje racije iz rek in jezer. Zaradi svoje velikosti in moči so ti psi sposobni prinašati tudi težjo divjad, na primer zajca ali lisico. Springer španjele praviloma bel z rjavimi ali črnimi lisami, lahko tudi z rjavimi ožigi. Izvira iz Velike Britanije, kjer spada med najstarejše njihove lovske pse. Predvidevajo, da je potomec starodavnih lovskih psov, ki so na otočje prišli s Kelti. V času renesanse so bili priljubljeni spremljevalci evropskih lovcev. Kokr španjeli so značajsko precej živahni psi, kot taki pa glede vzgoje in šolanja dokaj zahtevni. Po barvi za nego zahtevanega kožuha so zelo raznoliki. Lahko so zlato-rumeni, črni in belo-črni. Belo-rjavi in beli melirani, zlato ali črno, lahko so tudi trobarni. Angliški kokr španjel je, kot ime pove, stara pasma iz Velike Britanije, katere predniki so omenjeni že v 14. stoletju. Skupaj Springer španjelom je veljal za prednika vseh današnjih španjelov in varianto ene in iste pasme, dokler nista koncem 19. stoletja bili pasmi priznani posebej. Pravilno šolani so dobri šerivci in zanesljivi prenašalci tako na planem kot iz vode. Labradorec je ena najbolj popularnih pasem na svetu. Ti energični plavalci prijaznega značaja so prispeli iz Nove Fundlandije, kjer so njihovi predniki pomagali izvlačiti ribiške mreže in prinašati ribe. Njihov izvor je v psih zgodnih naseljencev tega področja iz 16. stoletja, znanih kot vodni psi svetega Janeza. Iz težjega tipa teh psov se je razvil novofundlandec, lažji pa je prednik današnjih labradorcev. Ko so ti lažji psi še kot pomočniki ribičev prišli v Veliko Britanijo, so jih Angleži prepoznali kot izredne pse za njihove lovske potrebe. Prepričala jih je spretnost in sposobnost prinašanja iz vode in obale, zato so se posvetili razvoju pasme.
Delo labradorjev je postalo prinašanje odstreljene male divjadi, največkrat pernate, iz vode. Labradori so lahko čiste, črne, rumene ali čokoladne barve. Dovoljena je le manjša bela pika na prsih, imenovana medaljon. Kratka dlaka ima pri njihovem delu tudi to prednost, da se na njej, kljub nizki temperaturi, ne nabira led. Z gosto, močno, vodoodporno podlanko pa so skoraj nedovzetni za temperaturo vode. Zlati prinašalec je danes ena najbolj priljubljenih pasem. Njihov izvor je v 19. stoletju v škotskem visokogorju. V tem času je lov s puškami na pernato divjad postal popularen šport bogate škotske elite, v njihovih visokogorskih loviščih, prepletenih z močvirji, ribniki in rekami. Pojď sem. Potrebovali so psa za prinašanje ustreljenega plena, tako po suhem kot iz vode. Trenutne pasme prinašalcev jim niso ustrezale, zato so najboljše vodne španjele križali z obstoječimi prinašalci. Z nadaljnimi križanji so ustvarili srednje velikega mišičasto grajenega psa, zlato-rumene barve, prijaznega in pozornega značaja. Dlaka zlatega prinašalca je gosta in gladka ali rahlo valovita. Barve se gibljajo od nežno krem do intenzivno zlate. Dlaka je vremensko in vodoodporna z gosto in mehko podlanko, kar psu omogoča nemoteno delo v vodi in močvirjih, tudi pri nižjih temperaturah. Gladkodlaki prinašalec. Po izvoru je ta pasma med najstarejšimi prinašalci izoblikovana v 19. stoletju v Veliki Britaniji. Njihov točen nastanek ni jasen. Najverjetneje je nastal z mešanjem irskega setra, novofundlandca in labradorca. Postal je priljubljen lovski pes angleških lovcev, še posebej lovskih čuvajev. V času obeh svetovnih vojen je stalež pasme močno padel, zato so morali po drugi svetovni vojni vložiti velike napore za rešitev pasme, ki je danes priljubljena in razširjena. Živahni, lahkotni, elegantni dolgodlaki psi sijočega kožuha črne ali rjave barve so močni, vitki in vzdržljivi. Gladkodlaki prinašalci so dobri plavalci in lovsko izšolani odlični lovčevi pomočniki za prinašanje odstreljene pernate divjadi. Kaj smo tle, jaz sem Srečko Erceg, ne? Bom danes bomo ocenjevali delo oziroma preizkušno naravnih zasnov za španjele in pa zreno pa mladinsko prepeličarjev. Ne? Vidimo, da imamo tele... Lovske preizkušnje šarivcev delimo na dva dela, posebej za nemške prepeličarje in posebej za ostale šarivce, španjele. Pri nemških prepeličarjih se pse po pravilniku za preizkušnje nemških prepeličarjev ocenjuje na mladinski preizkušnji, katero psi lahko opravljajo v letu, v katerem so bili poleženi, in v naslednjem letu.
Tu se psu ocenjuje njegove naravne zasnove. Ali ima pes dober nos, je dovolj sledovoljen, sledoglasen in vodoljuben. Da je strelomiran, da je primerno oster ter ima veselje do lova. Vse te lastnosti psa se preizkuša na polju na sledi zajca in v globoki vodi, v katero pes na povelje zaplava. Pri navezanem psu ob vodniku pa še splošno poslušnost in vodljivost ter strelomirnost. Mladinska preizkušnja izpolnjuje pogoj za lov v gozdu. Na vzrejni preizkušnji pes dokaže usposobljenost za izvajanje vseh vrst lova, razen iskanja po krvni sledi. Vzrejna preizkušnja je razširjena in izpopolnjena mladinska preizkušnja, na kateri se ugotavlja vzrejna vrednost psov. Izvaja se v jesenskem času, ko mora biti šolenje mladega psa že končano. Poleg naravnih zasnov se preizkusi tudi priučene discipline, prinašanje pernate divjadi in zajca, položenih na koncu vlečke ter prinašanje race iz vode. Eno glavnih del psa pred strelom je šarjenje. Na povelje vodnika mora sistematično in temeljito preiskati del lovišča, dvigniti divjad in jo glasno goniti do linije strelcev. Za zrele in na delu samostojne pse pa je zaželeno, da opravijo še uporabnostno preizkušnjo, kjer se dokazuje v vseh predpisanih delovnih disciplinah. Z opravljeno preizkušnjo se psi vpišejo v slovensko knjigo šolanih nemških prepeličarjev, vodniki pa pridobijo naziv vodnik nemškega prepeličarja. To preizkušnjo lahko opravijo psi, ki so že uspešno opravili vzrejno preizkušnjo. Pri šarivcih razen nemških prepeličarjih, torej španjelih, pa se ocenjuje pse. Na preizkušnji naravnih zasnov, s katero pes opravi pogoj za lov v gozdu, ne zadostuje pa za lov na malo divjad. Opravljena preizkušnja z vsebojočo glasno gonjo izpolni tudi pogoj za vzrejo. Na uporabnostni preizkušnji, ki med drugim vsebuje tudi prinašanje iz vode in na planem, se pes dokaže sposobnega za upravljanje vseh vrst lova razen krvne sledi. Na uporabnostni preizkušnji lahko tudi španjeli, ki ne gonijo sledoglasno, pridobijo lovsko uporabnost. Vsestransko uporabnostna preizkušnja pa preveri najvišjo stopnjo šolanega španjela,
vključno s krvjo sledjo. V letu 2018 so v LKD Posavje organizirali Hubertov lov, kjer so se prvič v Sloveniji na tem tekmovanju poleg ptičarjev pomerili tudi šerivci. Na tem tekmovanju se poleg dela psa ocenjuje tudi delo lovca. Izkušeni tandemi se morajo na tej prestižni preizkušnji izkazati v lovskih sposobnostih, kot tudi varnem ravnanju z orožjem in lovski etiki. Prinašalci kot lovski psi morajo za delo v lovišču opraviti lovsko preizkušnjo po pravilniku o lovski preizkušnji za prinašalce. Lovska preizkušnja lahko velja tudi kot del dokazil za pridobitev vzrejnega dovoljenja. Za pridobitev tega dovoljenja psi v nelovnih rokah opravijo lažjo, vzrejno preizkušnjo, kjer psi na planem in iz vode prinašajo najmanj pol kilograma težko prinosilo. Prva preizkušnja, ki naj bi jo opravil mlad, v bodoče lovsko uporaben prinašalec, je preizkušnja naravnih zasnov. Na obeh teh prvih preizkušnjah se ugotavlja zgolj prirojene lastnosti psa in ocenjuje vodljivost in obnašanje psa ob strelu. Prinašanje pernate divjadi oziroma prinosila na planem ter prinašanje race oziroma prinosila iz globoke vode. Z opravljeno najmanj lovsko preizkušnjo prinašalcev pa ima vodnik s tem psom pravico tudi izvajati lov v lovišču. Lovska preizkušnja prinašalcev je namenjena ocenjevanju uporabnosti in preverjanju lovskih sposobnosti vseh pasem prinašalcev za delo po strelu. Pas mora pred sodniki prikazati, da je vodljiv, ubogljiv, da se pusti usmerjati in kako se obnašati v lovišču in na stojišču ob izvajanju lova. Pri delu na polju mora prinašalec najti pernato divjad, vlečeno 200 korakov z eno kljuko
in najti psu odvrženo pernato divjad v področju velikosti 50x50 korakov. Vlečenja in odmetavanja divjadi pes ne sme videti. Na podoben način pes izdeluje tudi vlečko dlakaste divjadi, običajno zajca v gozdu. Tu je vlečka dolga 300 korakov z dvema kljukama. Prinašalcem je že zgodovinsko gledano osnovno delo vodno delo. Zato je delo v globoki vodi seveda pomemben del preizkušnje. Psu se, brez da bi to lahko videl, ob udanem strelu v globoko vodo vrže hladno raco. Prinašalec mora raco v vodi brez oklevanja najti in jo prinesti vodniku. Pri tej disciplini se oceni tudi obnašanje ob strelu na način, da spremljevalec ali vodnik, ko je pes od race oddaljen meter ali dva, odda še en strel, na katerega pes ne sme reagirati. Pri vseh teh disciplinah sodniki ocenjujejo način prinašanja in oddajanja divjadi vodniku ter veselje do dela.